America! Introducing first, in blue corner, his professional record is 9 wins, 12 losses. He stands 185 centimeters tall. He weighed in 108.1 kilograms. In blue corner, ladies and gentlemen, Fatih Aktaş! And now introducing his opponent in the red corner. His professional record is 1 win, 2 losses. He stands 183 centimeters tall. He weighed in 107 kilograms. In the red corner, ladies and gentlemen, Slovenian Rocky, Miran Fabian. Mirana Fabiana v mešanih borilnih veščinah je 1 zmaga in 2 poraza, ampak na Topologijo smo že spremenili v 1 zmago brez poraza. Referee in charge, Aleksandar Zorić. Ja, 2 poraza je doživel pred davnimi leti, lahko rečemo leta 2007 oziroma 2008. Sodnik v kletki Aleksandar Zorić. Ja, doživel pa jih je v precej nižji kategoriji proti znanim borcem, proti Bojanu Posebnoj Želvi in pa Ivici Truščku. Kaj točno sedaj Miran rekel občinstvu, oziroma nekomu občinstvu? Poglejmo, jab, jab, overhand, single leg. Armbar. 10 evrov. Iz 10 v 100. Je že prekršil obljubo, levi kršel za začetek, brca Aktaša, dejal je sicer napovedi. Nekako je prosil Aktaša, naj ga poskusa razrušiti, povedal je, kaj ti sicer borba ne bo trajala več kot 3 minute. Dobra brca sedaj, to je kombinacija iz tajskega boksa. Še ena dobra brca. Mislim, da ne bo dolgo zdržal Fatih. Ja, že spreminja. Še ena brca, čuti tole. Ja, ja, dviguje nogo. Sedaj pa poskus rušenja, odlično brani tole. Miran, mislim, da prvič, odkar se je vrnil v MMA, poskus rušenja tekmeca, Dajč pa ni poskušal zrušeni. Še ena dobra brca, mislim, da noga počasi popušča, torej leva noga pri Fatihu Aktašu. Ja, Fabian je to lepo čekiral. Dober džep, sedaj Mirana zadeva tudi z desnico. Sedaj je čekiral. Ampak zadeva z desnico Aktaš, malce je zgubil ravnoteže Miran. Desni overhand Aktaš in odlek! Išče zaključek Miran Fabian! Ali bo Aktaš preživel ta nalet? Težko bo, težko bo. Težko bo. Sedaj gre v single. Mora paziti na zatilje. Da vidimo sedaj parterno igro Mirana. Tega še nismo videli. Vemo, da trenira brazilski jiu-jitsu, ima modr pas, ampak večino dela v kimonu in še konec. In še konec udarci, ground and pound. Ampak sedaj je Fatih prišel k sebi. Ja, poglejte ga, Miran, kako zanimivo je in dobro je videti Mirana v headbargu. Poglejmo sedaj, kaj bo storil Miran Fabian v parterju. Pravi, da postaja kompleten MMA borec. Bomo videli, kako dobro se znajde v parterju. Seveda sedaj v dominantnem položaju, jaz zgornem položaju v full, ne v half guardu, se opravičujem. Je verjetno tudi nekaj energije potrošil. Večina dvorane na svojih nogah. Ja, večina dvorane stoji. Seveda vsi v bližini kletke stojijo. Nekaj kratki hammer fist, sedaj Fabiana, še dobri 2 minuti do konca prve runde. Ja, Fatih nič ne dela, da bi se spravil vsaj v guard. Ja, tudi Fatih ni parteraš, tudi Fatih je borec, ki se bolje znajde v kickboksu. Tu bo moral Fatih nekaj narediti, drugače bo sodnik to prekinil. Ja, zelo močno. Tu mora paziti upkike. Odličen hammer fist sedaj.
kladivo udarec Mirana Fabjana. Fabjan se vidi, da ve, kaj dela. Delo je parter, očitno. Vrača z kladivo udarci Aktaš spodnjega položaja, ampak to ni tako nevarno. Poglejte, kako je lepo pesal za Fabjana. Zelo dobro, odlično. Mora paziti sedaj na zatilje, tudi sodnik Oklet, ki ga je opozoril. Ja, Fatih Aktaš bo moral ustajati, drugače bo sodnik prekinil, mislim, da že opozarja. Sedaj pogledamo, kaj bo storil Miran. Ja, tudi Miran mora malce paziti, da se ne bo iztrošil z vsemi temi udarci. Pravi, da je pri svojih 37 letih opravil... Ne, ali pa ne, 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 sedaj pa je izgubil položaj. To je tisto, kar je njegov... dobro, sedaj zdeva Aktaš. Sedaj pa Aktaš v parter, zanimivo. Kako hitro se v MMA-ju lahko obrne. Sedaj je tudi Aktaš z nasmeškom na obrazu, malce počiva, zadeva Mirana. Sedaj močni udarci. Zdaj bomo videli, kako dobro dela Fabjan v kletki. Sedaj se da Aktaš ne sme udariti s kolenom v glavo Mirana, kajti Miran ima tri točke na tleh. Se je ostal Miran s kolenom, ni uspel zaditi Aktaš. Malce trujen deluje Miran, sedaj do konca prve runde je še dobrih 20 sekund. Sukomolec. Miran zgledal trujen vendar. On se je navajen boriti v takšnem stanju. On se je navajen boriti tako. Išče zaključek. Mislim, da bo padel, 9 sekund. Pokleknijo Aktaš, išče konec Miran Fabjan. Ali mu lahko uspe, konec je. 4 sekunde pred koncem runde. Miran Fabjan. Poglejte, ljudje poskušajo greti v kletko. Zel Galešič je zadovoljen z dole predstavo Mirana Fabjana. Odlično je upravil vse skupaj Fabjan. Izgubil je položaj le, ko je iskal armbar, to, kar je napovedal, ampak na koncu je vendarle prišel do tega, kar je iskal, prišel je do zmage. Vendar zelo pogumno, šel je v ta armbar. Zelo lepo je bilo videti, vendar prišel v težave, rešil se je iz težav, vrnil se je, ustal je z kletke, pokazal je MMA znanje in to je to, kar smo hoteli videti. Če se je se naučil v MMA, se je, videlo se, da se je. Tudi ground and pound je bil zelo močen, v parternih tehnikah je tudi napredoval. Ja, upam, da bomo Fabjana še videli v kletki, upam, da ni končal. Na zadnje mente je govoril o tem, da bi rad zmago končal, ampak upam, da bo to poneslo v nove borbe. Tu vidimo preizkus Arambara, ki se je izjelovil. Ja, Fatih Aktaš je potem bil kar nevaren, vendar. Tu udarci so bili premočni strani. Bilo je samo še 5 sekund, vendar je Fabjan. Močnik je napojem tudi končal borbo. Sedaj pa poslušamo razglasitev. And the winner of the main fight by TKO is Slovenian Rocky Miran Fabjan! Ob meni je zmagovalec zadnje nocojšnje borbe. Miran, se zdaj še pa ti salta. Ne, ne. Jaz lahko armbar. Videli smo... Napovedal si armbar. Na koncu pa je izgubil položaj zrat njega. Ja, dobro. Ni bilo zmenjeno kakšni armbari. Nekaj sem probal ščarati, ni uspelo. Vse se je poklopilo dobro. Evo, Fabjan v ringu. Spektakel, letko. Je tako, seveda je tako. In pa videli smo prvič Mirana Fabjana v parterju.
Ja, ja, mislim, Damir Mikelič, Gavrilo Stojanović, 3 leta, zdaj delam na BJJ-u, Zeljk, Ivan, Vrtačič, Baždan, vsa ta ekipa Strojan Džima, Rok Urbančič, kondicijski trener, moja familija, Sara, ej, a najbolj pomembni, nema hljati, tako Dominik, nisem pozabil na vas, te moji trije fantje, ki so mi dali, zaradi njih sem tukaj, zaradi njih sem preživel, težko je bilo, samo ring mi daje tu, kletka mi daje to, da sem se vrnil v življenju, hvala onmu gore, da mi je dal pamet v glavo in ja, Miran je nazaj in Miran bo tle kar nekaj časa. Te je karkoli presenetilo v tej borbi? Ne. Edino ja, veste, kaj me preseneča? Da vse kar taknem pade, ne? S temi majhnimi rokavicami kar taknem pade, ej. Tako da ja, tudi če bom slabši fajter od koga, če ga taknem je konc. Ej, tako da res super. Nekako je bila obljuba, če zmagaš tole borbo, je naslednja borba za pas. Za prvi pas v Valhali, je tisto, kar si ti želiš. Definitivno, mislim, vsaka močna organizacija v Sloveniji, ki nekaj velja, je bil Fabian prvak, ne. Tako da, nejc, če hočeš, ne, imeti res močno organizacijo, mora biti Fabian prvak. In jaz ti obljubim, da bomo Koper napolnili še enkrat. Hvala, publika. Miran, najlepša hvala in čestitke. Velik aplavz za Mirana Fabijana!